Spoštovani gospod direktor, dragi bratje kaplani in vsi duhovniki, dragi ministrantje, pevci in vsi bogoslužni sodelavci, dragi ravnatelji, profesorji, dijaki, učenci, starši, prijatelji Zavoda svetega Stanislava, dragi bratje in sestre. Najprej naj vam iskreno čestitam o tem prazniku vašega zavetnika, svetega Stanislava. In obenem iskreno želim vsakemu izmed vas, da bi premogel najprej njegovo sposobnost spoznavanja Božje volje. Potem njegovo sposobnost sprejemanja in življenja po Božje volji. Njegovo neustrašnost, s katero je delal drugače, kakor je hotela okolica, ker je bila to Božja volja. In hkrati tudi njegovo mladost, v kateri je dozorel kot človek in v kateri je dozorel tudi kot svetnik. Naj njegova priprošnja pri dragem Bogu tudi vsem vam izprosi te iste lastnosti, da boste skozi življenje zoreli v svetost, v svetništvo. Vesel sem, da ste si letos za geslo svojega šolskega leta izbrali Pavlovo misel: Veselite se v Gospodu. Čas, v katerem živimo, je velikokrat bolj čas žalosti, bolj čas razočaranja, kakor pa čas veselja. In še takrat, kadar je to čas veselja, gre večkrat za veseljačenje, ne pa za tisto globinsko, notranjo uglašenost s seboj, z drugimi, s svetom in z Bogom. Dostikrat gre bolj za ubijanje dolgčasa, bolj za nekakšno prizadevanje, da bi čas hitreje minil, kot pa za to dozorevanje od znotraj. In zato je tako čudovita ta misel apostola Pavla napisana Filipljanom. Zakaj je tako dragocena? Pavel ni imel namena iti v Filipe. Sploh ni imel namena iti v Makedonijo. Pavel je na misijonskem potovanju po Mali Aziji in je želel oditi oznaniti evangelij v mesta in kraje, kjer še ni bil. Pa ni šlo. Potem pa je neko noč pred njim stal Makedonec in ga prosil: pridi v Makedonijo in pomagaj nam. Potem Pavel v apostolskih delih pove, da so od tega trenutka naprej iskali možnost in priložnost, da bi odrinili v Makedonijo. Doumeli so, da jih Bog kliče, da tja ponesejo veselo oznanilo, da jih Bog kliče. Tudi vsakega izmed vas Bog kliče, da nekam ponese veselo oznanilo. Morda v tem trenutku še ne veste, kje, komu bo vaše poslanstvo namenjeno, komu boste poklicani, ampak verjemite, Bog vas kliče, da nekomu ponesete evangelij.
In Pavel je s svojimi spremljevalci odšel v Filipe in tam ostal nekaj dni. Ta Pavlov prihod v Filipe je izjemno dragocen, izjemno pomemben. Prav tam, v Makedoniji, v Filipih, je evangelij Jezusa Kristusa stopil na evropska tla. V Filipih se je začela evangelizacija Evrope. Seveda so bila potrebna stoletja za to, da je evangelij prepotoval evropski kontinent in prišel do zadnjih meja sveta, takrat poznanega, kamor jih je poslal Jezus. Če boste brali pismo Filipljanom, ga priporočam. V njem odkrijemo, kakšna bližina se je ustvarila med oznanjevalcem Pavlom in med krščansko skupnostjo v Filipih. To ni bil uraden prihod, mimogrede, zato da pove svoje in gre naprej, ne. Pavel je v Filipih pustil srce in Filipljane je nosil s seboj. To smo lahko začutili že v berilu, ki smo ga danes poslušali. In ni čudno zato, da pravi, zahvaljujem se svojemu Bogu, kadarkoli se vas spominjam in v sleherni svoji molitvi zmeraj z veseljem molim za vas. Kakšna spodbuda tudi za nas. Kajte, vsak izmed nas ima nekje srce. In vsak izmed nas koga nosi v srcu. Zakaj ne bi po Pavlovem zgledu tudi mi dan za dnem objeli teh ljudi? Objeli v mislih in v prošnji k Očetu v nebesih. In zanje molili za vse tisto, kakor nas uči Jezus. Krščansko oznanilo o odrešenju se je začelo širiti po Evropi hkrati z besedo o veselju. Dvojno veselje odmeva iz Pavlovega pisma. Najprej veselje nad tem, da smo odrešeni. Nam se to žal zdi skoraj samoumevno. Vse po 2000 letih krščanstva smo se na nekatere stvari navadili. Pa ni samoumevno. Vsak izmed nas ve, kako zahtevne so odločitve, ko se odloči za dobro. Vem, če ste opazili pri sebi, za greh se pravzaprav sploh ni treba odločiti. V greh samo zdrsiš, padeš van. Za dobro je pa potrebna odločitev. Za dobro je potreben mož. Za dobro je potrebna žena, ki ima trdne korenine in dovolj volje v sebi, da zmore reči ne vsemu, razen dobremu. Veselje na tem, da smo odrešeni, da se lahko odločamo za dobro. Nismo sužnji greha, nismo zvezani z grehom. Odrešeni smo v Jezusu Kristusu. Veselje na tem. In pa veselje na človeško bližino, ki so jo med seboj živeli tisti, ki so se sprejemali kot bratje in sestre. Tega se ne spomnite iz svojega krsta, ampak morda, če ste bili navzoči pri krstu koga drugega. Potem, ko krstitelj vpraša starše, kako je ime njihovemu otroku in komu povedo, kaj
želijo od Božje cerkve za tega otroka, krstitelj izgovori veliko besedo. Bi rekel, veliko zavezo. Pove ime otroka in reče: krščansko občestvo te sprejema z velikim veseljem. To ni obredna beseda. To je zaveza pred Bogom. To je notranja značilnost krščanskega občestva. In to veselje, dragi moji ljudje, ni samo veselje nad tistimi majhnimi otroki, ki vstopajo v družbo, v družino, v župnijo. Ne. To veselje ne sme nikoli prenehati. A ste vi veseli drug drugega? A sprejemate drug drugega z veseljem? Ta zaveza nam je bila zaupana pri krstu. In to zavezo moramo živeti v vsakdanjem življenju. Ta zaveza ne velja za odlične trenutke. Ta zaveza velja za naša vsakdanja srečanja. Še takrat, kadar se med nami zaiskri, še takrat moramo biti veseli drug drugega, kajti če tega ne bi bilo, bi bila na svetu ena velika prazna puščava. Bratje in sestre v Jezusu Kristusu, veselje v vašem zavodu, v gimnaziji, v osnovni šoli, v vrtcu, veselje drug nad drugim, veselje profesorjev nad vami, vaše veselje nad profesorji, pa vem, da ni to vedno lahko in samo po sebi umevno. Brez tega nehamo biti občestvo. In da bi to v resnici zmogli živeti, se spomnimo besed iz današnjega evangeljskega odlomka. 10 gobavcev na Jezusovi poti mimo Samarije v Jeruzalem. Kam so šli? K njemu, ki prinaša odrešenje. Ne vem, če so stvari premišljevali in opisovali na takšen način. Ampak sami pri sebi so vedeli, tam, če kje, je tam, je pri njem rešitev, je pri njem zdravje, je pri njem ponovna sprejetost v občestvo. Mi, dragi bratje in sestre, imamo drugačne gobe, ampak ima vsak izmed nas je na svoj način gobal. Tudi za nas ni druge rešitve, kako da gremo k njemu, ki je zveličar sveta. O tem napisam, vsak dan vstopate v stavbo klasične gimnazije. Kristusu, zveličarju sveta. Prinesite mu vsak dan sami sebe. Prinesite mu svoje talente in uspehe in ne naveličajte se mu prinašati svojih gob. In doživljali boste, kako Jezus Kristus ni bil odrešenik samo takrat, v tistem času, kako je Jezus odrešenik danes, v mojem življenju, v tvojem življenju, kako nas očiščuje in nam vrača življenje v polnosti, da moramo življenje živeti veselo, da moramo občestvo živeti z veseljem, da moramo z veseljem biti ljudje, z veseljem biti kristjani. In prosim vašega zavetnika, svetega Stanislava, da bi vam predvsem izprosil pri Bogu to odločenost,
da boste prihajali k njemu in mu prinašali čisto vse. In doživljali boste, kaj pomeni biti odrešen.